Se spomnite čudovitega avtobusa iz konca 50-ih let, ki ga ima gospod Bizjak? No, nima samo avtobusa, ima tudi Langhauberja s prikolico. In ker je zdaj dal narediti nove cerade, naj jo je povabil, da ga prideva pogledat. Aleksander Sašo Bizjak je ljubitelj vozil. V prvi vrsti pa je ljubitelj vozil Mercedes-Benz. Je eden izmed tistih, ki jim po žilah teče več nafte kot krvi. Toda to ni vse. Sašo se je v tovornjaku prav zares rodil. In to prav v tem tovornjaku. Oče je mamo konec leta 1950 z njim peljal v porodnišnico, a Sašo je bil tako hiter, da ga je babica prestrelila kar v kabini. Kako torej takšen otrok ne bi postal voznik? Za Mercedesovega Langhauberja pravijo, da je pomembno pripomogel k nemškem povojnem gospodarskem čudežu. Toda ti kamioni so bili zelo popularni tudi drugod po Evropi, celo v socialistični Jugoslaviji. Pri nas so jih ljubitelji ohranili kar lepo število. Zajšek iz Šentjurja ima 2, pri Jeraju na Vrhniki imajo enega s čudovito družinsko zgodbo, 4. skrbno čuvajo gasilci iz Starš, 5. prav tako družinskega imajo pri Prigu in gotovo sem še katerega izpustil. Zgodba Bizjakovega Langhauberja je prav posebna. Sašov oče Jože, začetnik prevozništva v družini, je začel že pred 2. svetovno vojno z Oplom Blitzem. Ob začetku vojne so ga s tovornjakom vred mobilizirali, a je pustil Blitza, da je rešil celo kožo. Po vojni je nadaljeval svoj posel in z Ludvikom Staričem, letečim krancem, sta staremu karavanu odrezala zadnji del karoserije in ga nadomestila s kesonom. Kmalu potem je oče prišel do ameriškega Forda Internacionala. Jeseni leta 1950 se je odpravil v Nemčijo, v bližino Stuttgarta, v Genossenschaft Reutlingen in tam našel le pol leta starega Mercedesa 3500 ter ga kupil in pripeljal domov. Sašova teta, mamina sestra, je pred vojno odšla v Kanado, zato je očetu podpisala izjavo, da mu je dala devize za tega tovornjaka. Vseeno je imel zaradi tako nobel vozila težave s carino, policijo in z davkarijo. Sašo je s tem Mercedesom leta 1968 opravil vozniški izpit kategorije C. Oče je z njim vozil do svoje upokojitve leta 1973, ko je obrt prevzel Sašo. Ta je z njim služil kruh še leto in pol, nato je kupil Kurzhauberja oziroma pol Trambusa, kakor so mu rekli na Gorenjskem. Stari 3500L je šel na boben in za 10 let in pol so nanj pozabili. Konec 80-ih let je Sašo začel iskati sledi za njim in ga leta 1988 v klavrnem stanju pripeljal domov. Na cesto so ga vrnili po temeljiti obnovi leta 2007. Prej ni bilo časa, saj so gradili mednarodno podjetje. Sašo je kasneje kupil še dvoosno prikolico, kakršno je Mercedes včasih pri njih vlekel. In od takrat se vsake toliko zapelje z njim. Če ni za volanom Langhauberja, pa lahko da vozi svoj starodobni avtobus. Mercedes-Benz, kakopak. Motor, ki zmore 90 konjskih moči, ima predkomore, zato ga je treba pred vžigom pogreti. Zdaj ga pa zalavka. Potem pa takoj prime. Drugačne četrte. Menjalnik je seveda nesinhroniziran in za pretikanje je treba obvladati dvojno kupljanje ter vmesni plin. Človek bi rekel, da ima tale avto sinhroniziran menjalnik, pa ga nima. Vse lepo paše. Sašo pravi, da v tem tovornjaku nafta nikoli ni zmrznila, ker je rezervoar v kabini pod sedežem. Te kadre smo posneli med intervjujem s Sašem za revijo Transport in logistika. Fotografiranje je prevzel urednik Boštjan Pavšer,
ki je tudi z velikim veseljem sprejel Sašovo povabilo na krog z njegovim starodobnikom. In zelo dobro mu je šlo. Nič krtanja ni bilo slišati. Seveda sem se tudi sam veselil vožnje s tem lepotcem. Motor ima samo 90 konjskih moči, prazna kompozicija tehta 6,7 ton, njena največja dovoljena masa pa iznaša 12,5. Torej na tono naloženega vozila pride le dobrih 7 konjskih moči. Pa ne doživim vsak dan. Zame kakšni mladeniči rečejo, da sem mojster. Konec koncev sem star 60 let in čisto siv. Kaj je pa potem Sašo? Ja, velemojster, seveda. To se še posebej vidi pri rikvercanju. Najprej moja malenkost, nato pa velemojster. Sašo je še pri očetu tega tovornjaka vozil po vsej Jugoslaviji. Za Savo so vozili pnevmatike, nazaj v Kranj pa, kar je bilo. Iz Srbije traktorje, iz Kopra mopede, iz Vojvodine pšenico. Vedno so bile težave s predrtimi pnevmatikami in Sašo razloži. Ta zgodba je bila taka. Za tako gumo sva mogla ženo 5000-krat s pumpo dol pritisniti. Ta prvih 1000 šusov, ali pa teh, bi rekel, sva delala brez tega ventila. Ventilčka ni bilo noter. To pomeni, da je šlo skoraj z lahkoto, ali pa tukaj, če bi eno žensko ali pa moško kolo pumpala. To pomeni, da takrat sva se na vsakih 100 zamenjala. 100 žena, 100 jaz. Pa na 1500 sem že mogel dati ventil noter. Zakaj? Zato, ker je že začel ven odhajati tisto, kar sva prej noter dala tisti zrak. Potem spet se menjava, že je bila malo kriza, niso več 100, ampak šusov sva dala na 50 šusov. Pa to je šlo nekako do 2500, mogoče 2600. Na 2600 sem mogel dati jaz ventil do konca zašraufati. Zakaj? Zato, če ne, nama je vse ven odšlo. Potem, ja, ene parkrat po 50 ni šlo več, po 20, na konci že žena 10, pumpa, taka ročna. Je bila od spodaj čisto roča in, kot sem prej rekel, potreben je pa bilo, ta guma mora imeti 5 atmosfer, 5000 šusov sva mogla narediti. To vam moram še povedati, ker smo za Beograd ali pa za Rumo smo vozili gume ali pa surovo zmes. Za Savo je imela v Rumi svoj obrat, v Beogradu pa njihovo industrijsko prodajalno. Ampak, če je bilo manj kot 2 gumi defekta, ja, to sem bil toliko vesel, ampak normalno, brez 2 gumi defektov taka vožnja v Beograd in nazaj ni šla. Promet je res bil bolj redek, zato pa je voznik moral biti pozoren na več drugih stvari. Recimo na zaviranje prikolice. Stari tovornjaki niso vedeli, ali so naloženi ali niso. Zaradi tega so imele prikolice tale ventil. Sedaj je nastavljen za prazno vozilo. Ko zavrtimo za 90 stopinj, je za pol naloženo prikolico. Sedaj pa je nastavljen za popolnoma naloženo prikolico. No, če ga zavrtimo pa še za 90 stopinj v drugo smer, pa popolnoma izključimo zavore na prikolici. Včasih so bili rezervni deli dražji, zato so vozniki na vse bolj pazili kot sedaj. Včasih je bila na vrh klanca gostilna. Se začneva dol spuščati, da šiš v pohodič. Jaz nisem čist nič videl. Pa sem pa hotel takole z roko gorje, da brisalc požgal. In pa fotar rekel, ne, je rekel, brisalce uničil, gumice už uničil. Od mame, od kolesa je zračencev ven vzel, pa kale noč stisnil
Po vsem svetu vozniki krasijo maske svojih tovornjakov. Tudi stari Bizjak je to storil in imel zaradi tega doma hude težave. Ta reklama, ki jo tle vidite na maski hladilnika, ki je oče gor montiral, ne verjeli, ampak en mesec sigurno nista z mamo govorili, ker to je bil takrat največji smrten greh za poklicnega voznika, pa kot mislim familijo Bizjak, ki smo imeli v familiji duhovnika in to je bilo takrat, kako ne rečem, smrten greh. Pa sem pa jaz šel v Rumo dol, proti Beogradu. Pa se mi je en ta šipači zamrzne, ki je tista košava začela pihati, pa človek diha, ne, ta rosa, je meni vse zmrzne. Pa pridem tam, pa rekel, a veš, da mi je šipa zmrzne, čist nič nisem videl. Ja, je rekel, viš, tlej napak. Ti bi mogel mame reči, da ti da čebulo najmanj na 4, če ne na 6 delov razreže, pa ti sokac, ki prideš čebule ven, s tistim sokcem mažeš šipo znotraj, da ti ne zmrzne. Voznik je moral znati zamenjati zračnico in postoriti še marsikaj drugega. Smukec, Federvajs noter, če si ga premalo dal, se je to vse zalima, se je vse pogrelo. Če si ga preveč dal, so se take kugelce naredile in so ribale šlav in so preribale. Tako tovornjak kot lastnik sta v odlični kondiciji, zato jo bomo še dolgo srečevali na starodobniških prireditvah ali pa zgolj na kakšni rekreacijski vožnji. Srečno!